Gospa, ki bo slikala dela take palačinke, drage moji. No, tisti, ki so bili v Belunu, vejo, da dela tudi dobro pašto. Gregor je pa hiter. Drugo mesto, gremo naprej. Andrej Prelc. Prelči, kje si? Prvega prvenstva, še en voznik Suzukija. Še en, za katerega ne vemo, s čim ga futrajo, tako hitri so te fantje. Čestitamo, lepo majčko imaš, Andrej. In zdaj le še zmagovalec dirke v diviziji 1, dame in gospodje, to pa je Denis Savič. Dule Savič! Denis Savič je znova na najvišji stopnički. Že kar nekaj časa ti ni bilo tam, ne, Denis? Ampak je bil čas, da se vrneš. No in ob tej priložnosti bom izkoristil priložnost in bom prosil gospoda župana ali pa predstavnika sponsorja Autoservis, Autodeli, Aleš Pustavrh, če je tukaj. Je tamle gospod Pustavrh? Aleš! Da podeli bon oziroma gotovino.